ampak niso pa problem, samo otroci, tudi te mladi starši me vsake toliko malo znervirajo. Imamo kakšnega starša v publiki, zaploskajte, če je kdo, da vidimo. Ti, koliko jih imaš? Enega. Kako se kliče? Luka. Luka, dejmo en aplauz za njeno lepo ime, hvala Bogu. To je pa zadnje čase prava redkost, kaj ni. Ne vem, zakaj zadnje čase so postala ful popularna neka ta čudaška imena na tri črke, kaj ni res. Zadnje čase vsi otroci so nek Sija, Lan, Tik. Tik! Kaj delamo tukaj? Zbiramo imena za otroke ali za končnice, da to tek? Kaj bo čez par let? To je naš gif. On je ful grafično nadarjen. Tisti tam stišen v kotu je zip. To so pa Dok in PDF, oni vedno neke članke piše in objavljajo. No dobro, sej tekst tudi, ampak on je malo bolj preprost.